Gre za približno 150 tisočakov vredno naložbo, ki bo omogočila pitno vodo okrog 150 prebivalcem Valične vasi, Tolčani in okolica. Doslej je bilo to urejeno z hidropaki in takrat, ko pač ni bilo elektrike, ljudje niso imeli vodooskrbe in še kasneje so bile potem težave z oskrbo, tudi ko je že elektrika prišla. Tudi tlak v ceveh je bil slab, zato je bilo omrežje v primeru požara neuporabno, dodaja prvi mož ivanške občine. Z to investicijo pa bomo zagotovili dostop do vod, stalne pitne vode pod pravim tlakom in ne bo več odvisno od pomankanja elektrike in drugih dejavnikov. V naložbo so poleg izgradnja vodohrana zajeti še delna obnova vodovodnega omrežja, ureditev dostopne poti, odkup potrebnih zemljišč in zagotovitev električnega napajanja, dodaja župan. Sicer pa je to ena zadnjih naložb, ki bodo prebivalcem v suhi krajini omogočile vodooskrbo iz javnega omrežja. V bližnji prihodnosti bomo zgradili podoben vodohran tudi na Kamnem vrhu pri Embrusu in v lanskem letu smo odprli vodovod na Korin, veliki, mali Korin Laze. Tam je bil nekoliko večji zalogaj. Vodohran v Valični vasi sicer gradi ivanško podjetje Rekon, dela pa so v zaključni fazi.